Oton Župančič, Mehurčki. Pismo. Prišlo je pismo iz daljne dežele, iz daljne dežele iz tujega kraja. Iz tujega kraja od zamorskega kralja, belo pismo, črn pečat. Kakšno je dano v tem pismu povelje, kakšno povelje, kakšni ukazi? Kali nam hoče, kali nam veleva, pojdimo, pojdimo pisma brat. To je povelje zamorskega kralja. Vi neugnani vsi cicibani, morate biti hitro zaspani. Kakor bi trenil, morate spati.